Evo, učenci, mi se nismo slišali, jaz upam, da ste ok, pa da ste doma, tako so vam rekli, s tem pomagamo drugim, babicam, detkom, tudi nekaterim staršem, pa da bomo malo pridni, se bomo skušali doma tudi kaj naučiti. Danes bomo govorili nekaj o zemljevidih. Prve zemljevide so seveda ljudje risali na tla ali pa stene, ko so želeli drugim pokazati, kje je nekaj. Ampak seveda so pogruntali, da to glih ni praktično, ker če greš ven, ne moreš tal sabo nest ali pa stene. Ne? In zato so začeli zemljevide risati na kože ali pa glinaste ploščice ali pa na lubje. In seveda po spominu, ne, kar dejansko ni niti slučajno natančno. Ne. Zdaj, kasneje so zemljevide začeli risati s pomočjo podatkov, ki so jih dobili izmerjeni na terenu. Danes pa izdelujejo zemljevide predvsem s fotografijami satelitov. Še pred kratkim so z letali fotografirali tla, zdaj pa vedno bolj sateliti. Največji problem pri izdelavi zemljevida je ta, da je zemljsko površje ukrivljeno, namreč, ne, smo rekli, zemlja naj bi bila podobna krogli. Ne. Pri tem uporabljamo različne projekcije, ampak vsaka od teh risb zemlje seveda malo popači razdalje, ni dejansko ni tako, kot je narisano. Ne. Zelo luškan primer imate v vašem samostojnem delovnem zvezku na strani 52 pomarančo. Če imate doma pomarančo, pa če imate flomaster, dolg čas vam je itak, dajte probati to narediti. Ja. Narišite gor zemljevid, pol pa razrežite, pol boste pa videli, v čem je problem. Ne. Težko je zemljo na list narisati, ker list ni v obliki krogle. Vsak zemljevid ima seveda različne dele, tudi to ste se že učili. In sicer ima zemljevid naslov, legendo, merilo. Naslov zemljevida nam pove, kaj prikazuje zemljevid. Naslovo je zapisano, torej območje, ki je prikazano, pri nekaterih drugih zemljevidih pa še je navedena tudi izbrana vsebina. Na zemljevidu je tudi legenda, to je seznam znakov, ki so uporabljeni na zemljevidu in potem tam piše, kaj kateri znak pomeni. Znake, ki jih uporabljamo na zemljevidu, imenujemo kartografski znaki, ker ležijo na karti. Na zemljevidu je tudi zapisano merilo, ki nam pove, kolikokrat je zemljevid pomanjšan v primerjavi z naravo. Torej, v kakšni razdalji v naravi ustreza določena razdalja na zemljevidu. Poznamo tri vrste merila, to so številčno, grafično ali opisno. Večina zemljevidov ima tudi stopinsko mrežo, torej obrobovi zemljevida so pokazani oziroma prikazani vzporedniki in poldnevniki in so zapisane stopinje, to kar smo dejali prejšnje ure. In s pomočjo teh stopinske mreže lažje poiščemo določene kraje oziroma točke na zemljevidu. Zdaj veliko krat je treba pokazati na zemljevidu ene stvari, ko jih težko drugače označiš. Ne? Če imaš avtobusno postajo, železniško postajo, šolo, vrtec, gasilski dom, lekarno, policijo, to se ne vidi, če samo označiš s kvadratkom, zato uporabimo posebne znakce. Ne? Da se takoj loči, recimo, kak izgleda šola, kak izgleda pošta. Ne? No in tem znakom pravimo kartografski znaki in so v vsakem zemljevidu posebej razloženi v legendi.